Predstavljamo vam malce daljši seznam stvari, ki jih lahko počnete v letu 2024. Začenjamo z videoigrami. Januarja bomo začeli z igranjem Palworlda, igre, ki jo večina poznavalcev opisuje kot Pokemone s pištolami. Pošast, ko te bomo iskali po ogromnem odprtem svetu, kar pomeni, da vsi, ki imamo službe, šole ali otroke, spet ne bomo nič spali. V spomladanskem delu bomo nadaljevali z drugim delom igre Hades. V prvem delu smo se s Hadovim sinom skušali prebiti iz podzemlja na Olimp, v drugem delu pa ne bi se zunaj podzemlja spopadli s titanom Kronosom. Še več akcije, še več grške antike, tako da bo igra primerna za nerde in za geeke. Tudi v letu 2024 na male ekrane prihaja malo morje novih TV nadaljevanj. Pričakujemo lahko reboot Daredevila z naslovom Ponovno rojen in live-action remake serije Avatar The Last Airbender, za katerega vsi upamo, da bo bolje priredil originalno animiranko, kot jo je film. Sam pa se najbolj veselim nadaljevanke Fallout, narejene po istoimenski videoigri. Zgodba nas bo postavila v postapokaliptični Los Angeles, kjer so se ljudje preselili v podzemne bunkerje, da lahko preživijo radiacijo, mutante in roparje. Eden od soustvarjalcev serije je Jonathan Nolan, ki je svojemu bolj znanemu bratu Christopherju Nolanu pomagal pri njegovih filmih in Oscarjih. Tako da potencial obstaja. V prihajajočem letu v kinematografe prihaja par crazy filmov in med njimi bodo tudi tretji del Deadpoola z Wolverinom, drugi del Jokerja z Lady Gaga ter prvi del filma The Beekeeper s Jasonom Stathamom v glavni vlogi. In zdaj se sprašujete, a bo Čebelar komedija? Ne, ne, ne bo. To bo zelo resen akcijski film s čebelami. Kaj pa muzika in šport? Siddharta bo leto začela s turnejo Prepovedana in zdaj nisem prepričana, gremo lahko to gledati ali ne. 4. marca bodo v hali Tivoli nastopili legendarni Harlem Globetrottersi. Od 14. junija do 14. julija pa bomo gledali Evropsko prvenstvo v nogometu, na katerem bo igrala tudi Slovenija. In glede na to, da bo Euro 2024 v Nemčiji, vemo, kam gremo na počitnice. Na morje, fuzbal lahko mirno gledamo po televiziji. Osvežilka pa odhaja na daljše počitnice že kar zdaj. Do nove sezone nas lahko gledate na YouTubeu in ostalih družbenih omrežjih, kjer bodo pomladi nov video vsako soboto. Čez dolgo poletje pa ujemite kakšno ponovitev oddaje. Celotna ekipa Osvežilne fronte vam želi srečno 2024.